dobitnica letošnjega Borštnikovega prstana, gospa Milana Kalezić. Kakšni so bili vaši občutki, ko so vas poklicali, da prejmete letos Borštnikov prsten? Pa res toliko, tako sem bila šokirana, da v bistvu nisem imela nobenih občutkov. Čist kar nekaj dni v bistvu sem nekako sem si mislila, kaj pa vem, vprašanje, če je res, ne? Ker sem bila fokusirana čist na neke druge dogodke in se mi je zdelo nekako, ne vem, res šokantno, no? Ker je toliko, zavedam se recimo starejših igralk, ne? Ki bi si absolutno tudi zaslužile to priznanje, ki imajo velike opuse, bogate, res leta dela za seboj, ne? Leta dela v gledališču, ko je to bilo res, ne vem, težko in težko, ko se je ogromno igralo, ampak eto, tako se je zgodilo, tako da zdaj sem z vsakim dnem vedno bolj srečna. Zakaj vas v poznejših letih nismo nikoli več videli v filmih? No, res je, da potem kasneje, ne, recimo, ko sem dobila otroka pol leta, ne moreš nikamor, nekaj časa, ne, potem so mi ponujali, kaj pa vem, nekak vloge, zaradi katerih mi je bilo težko pustiti vse, pa potovati, pa to snemati, ker moraš biti z doma, ne. Pol pa nekak ponikneš, ne, ker nekak začutijo, da ne morejo računati na te. Dobro, ni šlo za neke velike reči, ampak za neke pa kar tako lepe vlogice, pol pa nekako vejo, da, ali pa dobijo ta občutek, da delaš skozi, pa da si zaseden, pa celi je daleč, potem pa kar počasi se malo pozabi. Torej bi dejali, da je gledališka sfera po eni strani bolj prijazna družini kot filmski svet? No, gledališka sfera je zato bolj prijazna, ker imaš družino v istem mestu, ponavadi tam, kjer je teater, snemat pa vedno moraš nekam drugam, ne, se pravi na, ne vem, daleč od doma. Pa samo gledališče, koliko se je spremenilo v tem času, morda najbolj bistvene spremembe. Je danes težje stati na odru pred vse bolj zahtevno publiko? Pa glejte, igralcu je vedno, ali je to, ne vem, francoski, ruski igralec, ali je to pred francosko revolucijo, po oktobrski revoluciji, zdaj, kadarkoli, ta občutek na odru je isti, vsem ljudem, nam vsem. Res pa je, da so pač te okoliščine drugačne, ampak človek je prilagodljivo biti, je vsemu se privadimo, takoj, ne? Preživeti moraš. Žirija je zapisala, da ste postali legenda slovenske gledališke umetnosti. Ali tudi sami sebe dojemate kot legendo? Joj, ne, to bi bilo seveda pretirano, če bi kdajkoli sploh pomislila kaj takšnega. Mislim, da so pač to svečani trenutki, ki mogoče zahtevajo malo močnejše besede, ne? Ampak v bistvu ne, v bistvu sem navadna gospa, ki bo še dalje igrala, ne? In mislim, da se ni nič posebnega v bistvu zgodilo, ne, tisti, ki, ne vem, me poznajo z odra včeraj, bodo videli, da bom v ponedeljek, ko igram sedmo nadstropje, spet ista in... Z enim prstom več v vaši zbirki. Ja, to pa res, hvala.